Lepo pozdravljeni iz naše volilne kavarne. Kot veste, se vam že zadnjih nekaj tednov javljamo in oglašamo iz naše kavarne, kjer je zelo pestro v tej kampanji in ob nas so vedno zanimivi sogovorniki. Nič drugače ni danes, ko je z nami Janez Cigler Kralj. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Hvala. Kako se počutiš? Zelo dober, sam še 10-11 dni do volitev in mislim, da nam kampanja gre dobro. Odzivi ljudi so enkratni in to mi daje energijo, tudi če sem telesno mogoče kdaj malo začutim utrujenost, ker vikendov zdaj že kar nekaj tednov ni prostih za počitek, ampak drugače pa mislim, da je zelo pozitivno. Tudi vidim, da cela družina diha z mano, tudi otroci in tak, mislim, naše olimpijske igre so, in takrat moraš biti dober. Ti imaš sinove športnike, se zelo poistovetijo potem s tem, ko jim poveš, da si ti na olimpijadi trenutno. Ja, od 4 otrok sta ena hči, ta druga pa prvi sin športnika. Ona pleza, balvansko plezanje, on pa je nogometaš, navdušen. In ja, zelo dobro so razumeli, glih, ker so bile pač olimpijske igre, in me je najmlajši vprašal, zakaj me toliko ni doma, še bolj kot sicer, pa sem jim razložil, nekako sem dobil navdih, da so to naše olimpijske igre. 4 leta delamo, zdaj moramo pa dobre rezultate doseči in mislim, da so kar razumeli, pa ne v smislu zdaj, da se jaz opravičujem, pa bežim od doma. Sem človek, ki je vseeno ima osnovno željo biti z otroki in z ženo. Pa tudi en tak vtis, zgled timskega dela, in šport in politika sta glede tega zelo podobna. Glede na to, da so nekateri športi in politiki individualni. Jaz mislim, da zelo podobno je. Predvsem bi se pa lahko politiki, se mi zdi, da mi na listi NSi SLS Fokus, da smo zelo zavedni glede tega, da se zavedamo naše odgovornosti za povezovanje družbe. In šport nam je tu lahko zgled in navdih, da je treba pač trdo delati, pa biti skupaj, še posebej v timskih športih. Je treba pravzaprav si razdeliti vloge, pa vsak svoje delo mora upraviti. Pol je rezultat, ne pa sam solirati. Seveda drugo so pa individualni športi, ker si pa sam sabo in je v bistvu to najboljše ogledalo, se mi zdi podobno kot v politiki. Na koncu, jaz se spomnim, takrat pred vstopom v ministrovanje, pred prevzemom te odgovornosti, me je žena itak podprla zelo, sva se dobro pogovorila, ampak je rekla, zapomni si pa, tu smo za tebe vedno, ampak tamle na funkciji boš na koncu, v ključnih trenutkih boš sam, sam sprejemal odločitve in sam boš prevzemal odgovornost pa posledice za svoje odločitve in tu smo si po moje podobni. Bi znal na zelo preprost način pojasniti, kako ste poslanci voljeni na teh državnozborskih volitvah. Vemo, je 88 kandidatov, vsake liste, vsake stranke, volilne enote, okraji, kako gre ta zadeva? Ja, sej sliši se res zapleteno. Jaz sem celo nekaj cajta razmišljal, da bi diplomo imel na temo volilnega sistema, sam sem si pol premislil. Sem šel v bolj praktično temo vstop v Evropsko unijo pa posledice za slovenski parlamentarizem. Kakorkoli nazaj k volilnemu sistemu. 88 okrajev, 88 kandidatov. 8 volilnih enot po celi Sloveniji, v vsaki volilni enoti 11 okrajev. To pomeni 11 kandidatov. Zdaj, pri nas je volilni sistem tak, da smo si znotraj ene volilne enote največji tekmeci pravzaprav kandidati iste liste. Zato, ker na koncu, ko je rezultat razglašen, ko se preštejejo glasovi, se najprej gleda državni rezultat, koliko stranka oziroma lista doseže na državnem nivoju in se preračuna, koliko poslancev številčno ji iz tega rezultata pritiče. Potem se gre pa gledati rezultate po volilnih enotah. In glede na rezultat se reče, iz te volilne enote pripada tej listi kandidat oziroma en poslanec, v tej ne, v tej mogoče 2 in tako naprej. In potem se gre gledati znotraj volilne enote, kdo je imel na listi najboljše rezultate. In če pripada iz ene volilne enote en poslanc, se gleda, v katerem kraju je imel najboljši rezultat na tej listi in tist je izvoljen za poslanca. Upam, da sem razumljivo razložil, načeloma je tako. In v bistvu nas na nek način to spodbuja k dvojemu.
najprej prvo, da se vsak zelo trudi za svoj volilni okraj, ne, da je čim boljši znotraj volilne enote, da bi zmagal, čim pa da vsi delamo za volilno enoto, da bo to on, ona, in pa da vsi delamo za volilno enoto, da bomo dvignili tok rezultat na celi volilni enoti, da bo tej volilni enoti pripadal en ali pa v nekaterih volilnih enotah celo 2 poslanca. Recimo, ne. Pri nas je taka volilna enota, da si bojo ljudje lažje predstavljali, bila do zdaj prva volilna enota, ne. Gorenjska, kjer smo imeli, zdaj mislim, da že nekaj volitev 2 poslanca, ne. Nazadnje je bil Matej Tonin pa Janez Žakelj. Zdaj mi si tudi prizadevamo, da bi v šolski sistem vnesli več nekih veščin, se pravi nekega uporabnega znanja, da bi mlade spodbujali k kritičnemu razmišljanju, ne zgolj k temu, da tekmujejo v pomnjenju. Ja, to je, mislim, da nujno, zamujamo že desetletja, zato ker pač vsi ugotavljajo, gospodarstvo, zaposlovalci, delodajalci, pa tudi mi v bistvu starši, ne, ko jim otroci nekako odrastejo ali pa prijejo neka leta, ko bi morali ljudi dokaj samostojni, vidimo, da pravzaprav so ali funkcionalno nepismeni, ali pa tudi funkcionalno se ne znajdejo. Ne? In jaz lahko sam pač delim izkušnjo, ker najini otroci so v Montessori šoli. Montessori pristop je tak, da najprej spodbuja vzgojitelje, učitelje, da otroku pustijo in dodelijo odgovornost, ki jo on zmore nositi, čim prej, ko jo more. Ne? In drugo, Marija Montessori pač je uvedla princip, kar roka naredi, možgani pomnijo. To pomeni čim več tudi konkretnih izkušenj z rokami, pa ne to drsanja po ekranu, ne? Ker to ni izkušnja roke, ki bi jo možgani lahko pomnili, ampak vseh drugih stvari, ker ne nazadnje, kljub temu, da smo mi posttehnološka družba, družba digitalne tehnologije in tako naprej, na koncu si je treba še vedno znati pripraviti obrok, ne, si ga skuhati, je treba znati na koncu, ne vem, zakuriti ogenj tudi, ne, pa je treba znati, ne vem, neke osnovne stvari, mogoče kaj pošraufati, narediti in tako naprej. Vseeno živimo v realnem materialnem svetu, ko je treba kaj znati zalimati, ko je treba kaj znati odpreti, zamenjati baterijo na uri, ali pa, ne nazadnje, vložiti prošnjo za štipendijo, ne, ali pa si zrihtati, ne vem, subvencionirano vozovnico za srednjo šolo. Ne. In tega manjka, sploh pa manjka. To pa moram prav deliti, ker ko hodim okrog, pa opazujem tudi sicer izven kampanje, ne, manjka enega podjetniškega znanja, predvsem poguma. Ne, torej, mi moramo mladim dati pogum, da bojo svojo poslovno idejo, ker večina mladih ima poslovne ideje. Jaz na vseh pogovorih z njimi rečem, kdo ima neko poslovno idejo, ki bi jo rad razvil, pa probal, ker mi imamo pač v programu študentski SP, se mi zdi zelo dobra varianta za mlade, da jih malo opogumimo, jih malo podpremo v tem, da tudi če se lotijo posla, pa uresničevanja in razvijanja svoje poslovne ideje, tudi če bojo propadli, da ne bo zdaj čist kar na cesti. Vseeno moramo za to poskrbeti in da si bo upal iti v to, tvegati. To je posel, v bistvu prevzemanje tveganja, ideja in potem 50-50 lahko propadeš, pa da začneš spet znova kakorkoli, jih vprašam, koliko jih ima in lahko povem, da jih ima več kot pol. Več kot pol do 2/3 ima neko svojo poslovno idejo, ki bi jo v nekih primernih okoliščinah začeli razvijati. In tega pa v šoli sploh ne dobimo. Recimo, jaz sam nisem iz podjetniške družine, nekateri moji kolegi na listi so, Jernej Vrtovec je iz podjetniške družine, iz družinskega podjetja, ogromno kandidatov Fokusa, recimo, sam Marko Lotrič so pravzaprav iz garaže naredili uspešne firme in to so pa izkušnje, ki te oblikujejo kot osebo, še, ne vem, Aleks Reberšek bi rekel next level, next level, res ti da nekaj za življenje, ki dobiš pogum, vztrajnost, neko motivacijo. Nazadnje tudi prevzemanje odgovornosti. Točno to. In če se odprejo še delovna mesta, skrb za druge in tako naprej, za razvoj, stabilnost. In jaz mislim, da bi malo zvedli več o upravljanju s financami, o podjetniškem pristopu k življenju, razvoju podjetniških idej in to bi bilo treba tudi v 3. triadi in v srednji šoli po mojem vključiti v vsebine.
Nekako se zdi, kot da bi v Sloveniji se bali izstopajočih ljudi, izstopajočih idej, kot da želi vsaj trenutna vlada, da smo vsi enaki, Bog ne daj, za nas, z našega vidika, vsi revni, ne? To je Enaki v revščini. To je dediščina pač sistema, ki nas je 50 let oblikoval. Žal. Ne. Prednost je to, da v bistvu je prišlo do neke splošne blaginje, relativno dostopne večini, ne, ampak hkrati na drugi strani pa to ubije ustvarjalnost in ubije tudi občutek spoštovanja do tistih, ki so pripravljeni vlagati in tvegati več in potem tudi velikokrat dosežejo več. Ne. To je v razvitih družbah zahodnih, ki so šle neko normalno demokratično pot, je to normalno, so vsi veseli. Ne. Pri nas pa smo še veseli recimo športnikov, ki so nadpovprečni, ki dosegajo Dončića, Pogačarja, vseh teh, ne, skakalcev, ne, prevcev in tako naprej. Ampak že pri njihovem zaslužku se zatakne, ne. Golob jih direktno napada, ne, pa Levica, da so to bogatuni, ne, da so to bogatuni, ki jim je treba vzeti večino tega, kar zaslužijo. Pazi, pa je to isti človek, ki ga mi navijamo, se Golob slika, ne, z njimi, super, je to tudi en del gospodarske diplomacije. Seveda se je pod ministrstvom za gospodarstvo ta resor, kar ni neumno, ne, šport, ne. Da ne govorim sploh o podjetnikih, gospodarstvenikih, lastnikih, ne vem, tovarn, biznisa in tako naprej, ne. Se mi zdi, da levi pol politike pri nas, Golob, Levica, zelo uspešno z populistično demagogijo, nekako neti sovraštvo od njih, čez to so bogatuni, ki izkoriščajo sistem. Poglejte, če bi mi več teh bogatih, uspešnih, ki so nekaj vložili s svojim trudom dosegli, ne, pritegnili, da ostanejo v Sloveniji, da so tudi davčni rezidenti tu, pa jim damo neke bolj ugodne davčne stopnje, recimo, da jim ne poberemo glih polovico vsega, ne, ker se mi zdi, da tudi ni fair, bomo vsi na boljšem. Oni bojo lahko doma, država bo dobila tudi od njihovega premoženja ali pa dela davke, ki jih zdaj sploh ne dobi, če so oni rezidenti v Monaku ali pa kje druge v bolj ugodnih, davčno ugodnih državah, potem pač se mi odpovemo zavestno temu. Ne. In še nekaj je, to pa naša lista veliko poudarja, razvilo bi se lahko tudi mecenstvo. V preteklosti so meceni spodbujali številne umetnike, kulturnike, športnike in tako naprej, tudi nadarjene, recimo finančno bolj deprivilegirane posameznice in posameznike. Ne. In tega pa zdaj v Sloveniji zaradi tega ni, ne. Ker rečejo, vsi smo vsi približno enaki, oni, ki so bogatejši, grejo rezidentstvo prijaviti v drugi državi in potem je manj manevrskega prostora tudi za to solidarnostno varianto mecenstva, da nekoga podpiraš, s tem se zavedaš, da pač to, da imaš več, je tudi večja odgovornost do družbe in do bližnjih. Ne. Včasih je tega bilo mogoče še celo malo več, zdaj pa, ko se nam po Golobovem diktatu, diktatu Levice selijo podjetja ven iz države, bo pa tega vedno manj. Ne. Prej sva na preprost način razlagala volilni sistem, da je na preprost način razložiti še davčno olajšavo. Našo splošno dohodninsko? Ja, kaj je v osnovi, kaj pomeni olajšava? Davek, glavni davek naših prihodkov iz dela, tega, kar naredimo, je dohodnina. Se že ime pove. In davek se odmeri od davčne osnove, ne od vsega, kar dobiš, ne od vsega, kar zaslužiš, ampak od enega dela tega. Da se pa izračuna davčna osnova, od česar se davek odmeri, se pa od tvojega dohodka odbijejo nekateri deleži tega dohodka. Ne. Pač dogovorili smo se, v zakonu je napisano, kateri deli in najprej se odbije splošna davčna olajšava in se reče, dohodek do te višine, trenutno mislim, da je 5500 evrov, ne. Če nekdo zasluži 45 000 evrov v enem letu, bruto, to pomeni, to je drugi bruto, ne, oziroma prvi, ni bruto, ampak bruto, to, kar ti zaslužiš, ne strošek delodajalca. Potem,
če zasluži 45.000 evrov, je splošna davčna olajšava 5.500, bo že osnova za odmero davka za 5.500 manjša, to pomeni 39.500. Je res? Potem imamo pa še en dober instrument, jaz sem starš, midva sva starša 4 otrok z ženo in imamo tudi olajšavo za vzdrževane družinske člane. Otroci, dokler se šolajo oziroma ne delajo, nimajo lastnih prihodkov ali pa svojega gospodinjstva in skrbijo sami zase, so tudi osebe vzdrževani družinski člani in se za vsakega odbije, glede na to, a je prvi otrok, drugi, tretji, četrti. Ne, za prvega, ne me čisto za besedo držati, ampak za prvega se odbije zmanjša davčna osnova za približno 2.200 evrov, za drugega mislim, da za 2.500, za tretjega že 3 pa še neki, za četrtega mislim pa, da je kar okrog 4.000 ali pa 4.200. Skratka, počasi z teh 39.500 padamo nižje, prideš na pod neko, 30.000. recimo, če imaš 4 otroke, zaslužiš 45.000, v osnovi bo tvoja dohodninska osnova za odmero davka na to, kar zaslužiš, okrog 30.000, recimo. Ne? To je pa že kar razlika, ne? A boš ti odmeril po stopnjah, po so pa ne vem, davčni razredi so po stopnjah, ne? Dohodek do, ne vem, tega pa jaz zdaj res v nulo ne poznam. Ja, ampak v osnovi gre za to, ne vem, ena taka mogoče simpatična primerjava mi je prišla na misel, recimo tukaj ti imaš poln kozarec, jaz sem že malo odpila, ne? In tukaj nama je ostala manjša količina vode in bo v to usula sladkor in bo veliko bolj sladka, tako kot da bo sladke više plače zaradi tega. Ja, točno tako, no, torej, zdaj pa tako, a ne, ta denar, ki ga zaslužimo, ne, in ti ostane, pol porablja vsak po svoji presoji. Ne. Zdaj, motivacija za delo in plačevanje davkov in vse to je toliko večja, kolikor bolj razumni so davki, a ne. In zato smo mi rekli, vsak človek najbolje ve, kako razpolagati s svojim denarjem, torej naredimo tako, da se odpovemo, država odpove delu davkov, ki bi prišli v proračun, da ostanejo ljudem, bojo bolj zadovoljni, pa še več si bojo lahko prvošli, trošili bojo, varčevali, ne vem karkoli, ampak večinoma itak potrošimo, ne, za vsakdanje življenje. In mi imamo pa idejo, da teh 5.500 evrov zmanjšanja dohodninske davčne osnove ni dovolj, ne. Mi bi šli na 8.500 in potem se zavezujemo, da bomo do 2030 še povišali na 10.500, to olajšavo. In vsak si lahko preračuna od tiste osebe, ki 45.000 zasluži, ne, koliko bi že bila nižja dohodninska osnova, pa zaradi splošne dohodninske olajšave, potem pa še zaradi vzdrževanih družinskih članov, pa mi smo rekli, da bi uvedli še posebno dohodninsko olajšavo za mlade, ne, zato da spodbujamo tudi mlade, da lažje začenjajo svojo življenjsko pot. To pomeni, da bi bil odmerjen davek, ki bi ga država vzela veliko manjši, ampak mi verjamemo, da bi ljudje bili bolj zadovoljni z več trošenja preko DDV in drugih vseh elementov ali pa instrumentov bi država pravzaprav pobrala skoraj isto, izplen bi bil skoraj isti, ne, za državo. Pravzaprav bi bil učinek podoben, samo da bi ta razlika ostala posamezniku, ki bi se na to recimo v našem primeru odločil, recimo, da bo si sezidal hišo, kje si jo bo sezidal, da mu ne bo treba socialno stanovanje, kar bi recimo s tem viškom davka storila recimo neka leva opcija, ker oni mislijo, da država zna bolje upravljati z denarjem kot posameznik. Ne? Ja. Mi pa mislimo, da posameznik v osnovi zna bolje, no. Vsaj v veliki večini. S tem bi tudi nekako zajezili to bližanje transferjev minimalni plači oziroma najnižjim plačam, ni zdaj več samo minimalna plača, ne, kar zelo zbija motivacijo za delo, kar tudi mi zelo opozarjamo. Ja, z administrativnim višanjem, to, kar pa Levica promovira, pa Golob, pa delamo v bistvu uravnilovko. To pa ni motivirajoče. Ne? Ljudi ne splača se delati. Tako. Ja. Se predvidevajo tudi kakšni nadzorni mehanizmi, vemo, da obstaja tudi zloraba transferjev, družinskih in socialnih, je v našem programu kakršenkoli mehanizem preverjanja? Ja, vsekakor mi imamo še vedno spisan cel paket zakonov, ki je nastavljen ravno v tej smeri. Predvsem gre za povezave med evidencami, ne, ker še vedno trenutno laufajo evidence na Zavodu za zaposlovanje, pa na centrih za socialno delo, pa pri delodajalcih ločeno.
in ko nekdo pač si izbere taktiko izigravanja, ne, pri delodajalcu kar pove, da nima namena se zaposliti, ne, in da če mu ne bojo dali potrdila, da je bil tam in da išče, in bo pač zagrenil življenje, ne. Potem ta informacija težko pride do Zavoda za zaposlovanje. Če že pride, mora Zavod za zaposlovanje to sporočati Centru za socialno delo, morajo oni ugotavljati krivdni razlog in tako, da ne govorim naprej, to lahko traja tudi po pol leta, da se uskladijo, ampak medtem zadeva zastara in gre spet na novo, ne. Mi bomo to povezali, bomo evidence združili oziroma naredili veliko hitreje povezljive, da bo pretok informacij hiter. Če bo nekdo zlorabljal, če nekdo imel taktiko izigravanja, bo lahko že, vsaj po moje, jaz bi dal že v prvem prekršku, ampak smo potem še stroko uskladili in smo rekli, ob drugi ugotovitvi ostaneš brez socialnih transferov. Ne moreš se igrati s tem denarjem, ki ti ga država da kot neko pomoč za začasno nemoč, za začasno, ne vem, težko situacijo, ne, pač v življenju se zgodijo težke situacije in zato je namenjena socialna pomoč. Če pa ti izigravaš to, ker ta denar je nekdo mogel zaslužiti in ga vplačati potem v skupno malho, ne. In ni prav, da se to izigrava, ne. Na zadnje, konec koncev, na ta način tudi zmanjkuje za tiste, ki pa res potrebujejo pomoč. Točno tako, imamo pa ljudi, ki so res nemočni, ki niso sami krivi, ki niso zdravi in dela zmožni, ne. In odgovornost do njih pa je, da poskrbimo za njih, ne. Naša krščanska etika, naš program, tudi naše liste je, da za ranljive in šibke poskrbimo, ne. Moramo pa v bistvu biti vsi fair, da ne izigravamo sistema in ne zlorabljamo, ker potem v bistvu si jemljemo nekaj, kar nam ne pripada in to ni prav, ne. Zdaj sva se kar razgovorila, zato bova še eno temo odprla, dolgotrajno oskrbo. Pa bom jaz povzela mogoče ključno težavo, ne, zakaj v skupni listi trdimo, da zadeva ne deluje. Torej, mehanizem dolgotrajne oskrbe na domu je nedelujoč. Dolgotrajna oskrba v instituciji pa pravzaprav deluje samo za tiste, ki so že v domovih za starejše, in potem se dogajajo absurdne situacije, ko mora nekdo priti nujno v dom za starejše in plačuje po starem sistemu, v sobi je pa z nekom, ki je bil v instituciji že prej in ima neke odpustke, ne, in so potem cene teh na novo vseljenih mnogo višje, kot bi bile po starem. Ja, Andreja, ti me omeji, zato ker o dolgotrajni oskrbi pa res veliko vem in sem zelo v stiku tako stroko kot izvajalci in se mi zdi, da je to tema, ki sem ji srčno zavezan, no? Tema, ki me vleče in je moja tema, ne? V praksi najbolj očitam tejle vladi, Maljevcu, Levici, Golobu, ne, da so zelo napumpali pričakovanja, zelo veliko so obljubljali, ampak zdaj v praksi se je pa izkazalo, da je pravi fiasko, ne. Prvo, kar je, dolgotrajna oskrba v samem izvoru, že ko smo mi pisali tisti zakon leta 2020 do 2022, je bila mišljena z osnovnim ciljem, da človeku pomagamo, da čim dlje ostane doma in dobi podporne storitve, ki jih pač v jeseni življenja potrebuje. Starost ni bolezen, starost je normalen del življenja in tu je treba pač starejšega človeka podpreti. To je bila osnovna ideja. Kaj se je zgodilo zdaj? Ne? Predvsem zaradi tega, ker je pač sedanja vlada najprej šla ideološkim bojem, ne, v zadevo in drugo čist neoperativna in neseznanjena z dejanskim stanjem. Ne. Ravno tile, ki potrebujejo pomoč, da bi ostali čim dlje doma, so ostali brez pomoči. Pač ne pridejo do njih. Žalostna resnica je, da mislim, da po podatkih skupnosti socialnih zavodov in občin okrog 190 ljudi šele po celi Sloveniji lahko koristi dolgotrajno oskrbo na domu, ne. To je problem. To je res problem. Ko je upravičencev verjetno okoli 10,000, ja, in to je krivica. To raste tudi. In to je krivica, ne. S 1.7.2025 je začela ta pravica veljati, ampak kakšna je to pravica, če do nje nimaš dostopa, ne. To je prvo. Drugo je pa osnovna krivica do tistih, ki na novo vstopajo v dom zdaj zaradi večinoma nujne namestitve,
ne vem, se jim padejo, nekaj recimo, zgodi, zelo pogosti so in tako padci pri naprej, starejših. in ko grejo iz bolnišnice, pač dobijo jasno oni in njihovi svojci sporočilo, da pač doma samostojno ne morejo več živeti, da morejo v dom, ne. To so ena kategorija. Druga kategorija, Andreja, ki je pa ti nisi omenila, ki se jim dogaja velika krivica in problem, je pa posebni socialno-varstveni. tudi to je sploh zgodba zase, a ne. Tam lahko rečem, da so zaposleni in uporabniki storitev so res ogorčeni, ne. Ostaniva v domovih za starejše, ljudje, ki so že v domovih, ki so bili tudi 31.11. oziroma 30.11.2025 v domu, pa so bili prevedeni v dolgotrajno oskrbo, pa imajo nižjo položnico, mimogrede, prav je, da jo imajo, saj se veliko denarja plačuje iz prispevka, a ne? To ni nek dosežek Goloba pa Maljevca, še nižje bi mogle biti, ampak oni so se napačno tega lotili. Nazaj, gre za ljudi, ki jih je že okoli 2000 in številka raste, ki se jim čez noč v domu poslabša stanje. Zadane jih kap, spet padejo, morda kakšna druga težava in se čez noč zgodi, da bi oni potrebovali višjo stopnjo oskrbe, bolj zahtevno oskrbo, ne. Recimo iz oskrbe 3 na oskrbo 5, ne. Prej je to o tem takoj nemudoma odločala domska komisija, torej imeli smo v bistvu v vsakem domu starejših vstopno točko, če lahko tako rečem, ne. In je lahko že z naslednjim jutrom začel dom obračunavati zahtevnejšo oskrbo in je ta oseba tudi prejemala to oskrbo in je bilo to, bi rekel, pokrito iz ZZZS-ja oziroma pač ZPIZ-a, kakorkoli, ali pa iz proračuna, ne. Zdaj, Andreja, je pa tako, da ti ljudje isto padejo pod obveznost vložitve nove vloge, čakanja, ki je, zdaj se napoveduje strani Centrov za socialno delo leto in več lahko tudi, in potem novega osebnega načrta, nove potrditve in kar je najhujše, v tem vmesnem času do odločitve so oni samoplačniki, ne. To je pa nesprejemljivo. To je pa res nesprejemljivo in se dogaja taka krivica in tak birokratski zastoj, zaradi tega, ker pač, ne vem, a iz želje po prestižu ali nezmožnosti avtorefleksije, ampak Maljevac in Golob in vsi tile sploh ne slišijo ne stroke, ne domov, ne nas v opoziciji. Na vse to smo jih opozarjali, ne morejo reči, nismo vedeli, ne, bomo popravili, ampak oni se res obnašajo, kot da ni bilo nobenega glasu, kot da jih noben ne bi na to opozarjal in rečejo, ne, sej to laufa, manjše težave so, bomo to popravili, ampak ne povejo kako, ne povejo kdaj, na konkretne iniciative, amandmaje, pobude se pa sploh ne odzovejo in to pa je krivica do teh najranljivejših, a ne, in ta problem bo postal vedno večji, da ne govorim o več tisoč odločbah zaostanka pri vlogah za dolgotrajno oskrbo na domu, ne? In to je težava, no, s katero se bomo srečali po 22. marcu takoj in jo bo treba začeti popravljati, ne? Mi ne bomo šli revanšistično, mi ne bomo šli rušiti zakona pa rekli, mi smo prvi in edini, ki nekaj zmoremo, bomo šli pač pogledati sistem in že vemo točno, kaj bojo prve poteze, a ne. Najprej bo treba ukiniti plačevanje 1% za upokojence, tudi razbremeniti tiste, ki plačujejo 3%, recimo, ne vem, popoldanski, dopolnilne dejavnosti na kmetiji, popoldanci pa sobodajalci. Potem bomo pa morali takoj sprejeti določbe, da bo ob odobritvi vloge za dolgotrajno oskrbo poračun za nazaj od dneva vloge, kadar bo pač dolgotrajna oskrba potrjena oziroma odobrena, ne. Ker to je en, bi rekel, osnovni nivo, ne, temelj, ker drugače so ljudje ostanejo sami in v stiski v bistvu, ne, ker to je lahko drago. In zdaj imamo res pojav, zaradi tega, kar sem razlagal, ko sta lahko dva cimra v isti sobi, ne, en je bil 30.11. že v domu, en je pa zdaj pod nujno mogel priti noter, sta cimra, enaka oskrba, enaka soba, enak nivo storitev. Prvi, ki je bil spreveden po interventnem zakonu, plačuje 781 evrov, ta drugi, ki je prišel na novo, po starem zakonu, a ne, pa plačuje lahko 1400-1500 evrov. To je pa nečloveško, a ne.
Absolutno. Saj lahko bi še veliko govorila, mogoče prideš še enkrat, imava še 12 dni. Kje jih boš sicer preživel med ljudmi, gotovo? Ja, zdajle sem imel veliko strokovnih soočenj, veliko sem na terenu. Recimo pretekli vikend sem bil 3-krat pri Martinu Mikoliču, prijatelju, v Rogatcu, v Rogaški Slatini, na Kozjem in je bilo čudovito. Vzdušje je fenomenalno. Jaz mislim, da so se ljudje zbudili ob tej povezavi NSI, SLS in Fokus. Zelo, zelo so dobri odzivi in tudi program imamo pravi. Ljudje mi vsi rečejo, to je skupno. To bi lahko rekel, geslo te kampanje je, nekaj se more spremeniti, ker drugače ne bo šlo. Ne? In to rečejo navadni ljudje, upokojenci, kmetje, podjetniki, zaposleni in tako naprej. Zdaj bom pa malo več še prisoten v svojem kraju tudi, čeprav bom šel še okrog, čaka me Koroška, čaka me Iva Dimic na Blokah, v Cerkenci, čakajo me v Horjulu, pa še kar nekaj je tega terena, ampak drugače pa Ribnica, Sodražica, Loški Potok, Dobre Polje, bom pa zdaj malo več tudi tam, v svojem kraju, kjer pa moram reči, da tudi sem vesel, ker imam podporo obeh ključnih županov, Samota Pogorelca, župana Ribnice, Blaža Milavca, župana Sodražice in tudi ljudi, ker vidim, da se odzivajo na to, kar smo v preteklosti naredili in kako stvari stojijo zdaj in v bistvu lahko rečem, da je tole zelo dobra znamka, ker se mi povsod začnejo izpovedovati, tako da moram še paziti, da se ne zadržim predolg pri enemu, če hočem pač več ljudi srečati in nagovoriti. Ja. To bo zdaj moja kampanja do 22. marca, ko se bomo veselili. Tečemo proti 22. marcu. Tečemo, dvignili smo se, nič nas ne ustavi, to je pa zdaj zadnjih 10 kilometrov, ker ni več toliko sam telesna pripravljenost, ampak je psiha in mislim, da imamo predsednika v vrhunski formi. Včeraj je bil na Pop TV-ju daleč najboljši in tudi najbolj kompetenten in avtentičen in mi vsi pravzaprav se zgledujemo po njem in smo ekipa in gremo na tak način noter, taki kot smo. Akcija do konca. Skupaj hvala, Janez. Hvala tudi vam, da ste naju spremljali. Pridite kaj v kavarno. Se vidimo. Srečno.